Cilj boksa je, da ima vaš pes varen in udoben kotiček, kamor se lahko omakne, ko želi počivati, saj ni dobro, da je cel čas ob vas in izsiljuje za pozornost. Kako ga na boks navadimo? Želimo, da se bo dobro počutil v njem, zato mu vanj mečemo hrano. Ponudimo mu kakšno stvar za žvečenje ali gumijaste igrače, v katerih je hrana. Počasi podaljšujemo čas, ko je v njem.